Miskó té. A zadnji šel mi je bilo všeč, ko sem tako rekla, tako da zelo večkrat uporabljam Miškó té. Tako mi reče moja mama mene zjutro, dobro jutro Miška. Gremo v trgovino, nekaj iskati en bon in pole delati vse naprej. Še zmerom piham, a ne tako močno, a piha, tako so sunke. Me bojo povozili. Sem kupila za mojo sodelko Matejo, ki je imela včera rojstni dan, smo jo kupile z Majo eno darilce, tako da rojstca in darilni bon za Rajher, tiste trgovine, veste, ka za ustvarjalni material, ki ona rada ustvarja. Mislim, hvala zgubila rožo. Bom naredila še z vami na hitro povzetek, kaj sem imela zdaj, sem imela live v skupini s puncami. V bistvu smo imeli, sem govorila na temu večerji, zaradi tega, ker so mi pisali, da jim delajo večerje probleme. Večerje delajo probleme, ponavadi se prehrašimo za večerjo, zaradi tega, ker ali čez dan ne pojemo dosti, dovolj in smo lačni in prijemo obupno lačni domov, ali ne dovolj pijemo in pa si mislimo, da smo lačni in zato pojemo za večerjo kaj, ki pač ni lih najbolj zdravo, ali pa v bistvu, ker smo čez cel dan tako utrujeni in žalostni, ali pa nam nekaj ni šlo prav, ali pa da smo tako izčrpani, da potem nekako s hrano želimo nadomestiti to pomankanje ali pa energijo ali karkoli. Tako da to so največji problemi, ki se pojavljajo zvečer. In puncem sem rekla, ne si organizirajo, če vidijo, da so večerje problem, potem se osredotočiš na problem in si napišeš Mahari, ne vem, 5 različnih idej za večerjo in jih imaš pole za cel teden. Ne? Tako da to smo zdaj govorili v skupini in zdaj grem v službo. Tako da se vidimo zvečer na treningu. Danes spet trening z Majo. Zdaj nam pa leda, kdo mi je pisal. Maja se naprofumira za jet v fitness, trenirat. To je novo. Se zmeraj naprofumira za jet trenirat? Da. Sem še ne jest. Dej. Moš smrdila, tam ne. Tam je ful uredi parfum. Je green tea, summer. Tako da bomo sveže danes. Šla to, zdaj ko bo pokalo. Mamce! Škoda. Sem mrtva, sem bila to, sem pila deset telovan. Ne, taki. Še enkrat, ko to je smešno, da ti bom vedla, zdaj, vprašim. Te vprašam, kako se bo čudiš? Zdaj sem bila sred garderoba, sem tako pila ono pijačo, vodo in to je mama, je prišla mimo, Eva, si ti? Sem rekla, jaz sem bila prav čao. Danes je bilo ful naporno, sem zmartrana. Bravo, predna si, dobro si delala. Škoda je bilo smešno. Sredo ima tako, sem pila ono. Tako lepo dišim. Res lepo dišiš, kaj paš to? Smo se naprofumirali do fitna. Čau. Smo že skoraj po konci. Mislim, smo že končale. Kako se obnesu parfum, Maja? Se ne vaham. Ma, jaz malo sema. Me ni tako moteče, da pač ne bi mohla, ker ponavadi, če se naprofumiram, je ful moteče, da pole treniram. Danes, veš, kaj bomo jedli zdaj, Maja? Zdaj on jela pršut in šalam. Tako, ko sem rekla včera, danes ima Mateja rojstni dan in je prinesla pršut in šalam. In bom pojedla. Boste videli? Maja, čakaš kaj vikend? Zelo. Čakaš, ne? Čakam. Kaj praviš? Čakam. Čakaš. Bo lepo, ko me čakam, da bom lahko snimala vlog ta vikend. Bo res lepo, ker smo fraj in ne delamo in bomo imeli cajt in še posebnih dohodkih bojo. Ko me čakam. Tudi vi, ko me čakaste, ne? Višno, ko me čakaste. Ko vi hreste z nami, kamorkoli že bomo šle. Danes praznuje Mateja. Se najboljše, Mateja! Se najboljše! Ti je praznuje že 3 dni. Zdaj smo končale delati in zdaj si bomo prvošle, ko Mateja je prinesla za nas zdravi, tako da podeli bomo imeli tak roza šampanj. Jaz sem prišla domov in sem postela čevlje v avti, tako da moram tiskati čevlje, zato kaj jutro zjutro gremo v Ljubljano, evo zdaj me vidiste, in rabim čevlje, nujno rabim čevlje, tako da moram tiskati dol.
In pole bomo obkljukali kolendar, ko prijem nazaj hor. Oh, konec za danes. Ura je še pa to študi, vidiste. Zmontirati moja, ni še konec za danes, ko moram še zmontirati vlog in... In še naštimati vse, kaj jutri rabim, za ne s sabom. Ker jutri zjutraj gremo v Ljubljano, vi greste z mano, itak. In hvala, ko ste bili danes tukaj, na mojem kanalu in me gledali. Ja, da ni še prepozno, da se priključite temu, dobim dosti vprašanj, ali je prepozno, da se priključim Suskinem izzivu. Ni prepozno, lahko si tudi naročite še zmeram plan, anjasuska.com, greste pogledati tja in potem po tem planu delate z mano. In ni prepozno, nikoli ni prepozno, da začnete z zdravim življenjem, pač boste začeli zdaj in boste en teden bolj kasno pač končali, se ni panike. In to je tako, so neke osnove, ki se jih potem držiš v bistvu lahko celo življenje. Ni da je to omejeno na 30 dni, točno v januarju. Ne, ni da je to omejeno. To je pač, jaz sem se tako odločila, zdaj vi se lahko začnete s tem zdravim življenjem tudi marca meseca zaradi mene. To da lahko noč, vi ste bludim, že bludim, že bludim. Se vidimo jutre. Jutre nas čaka zanimiv dan. Definitivno zanimiv. Tako da se malo že bojim, kaj bo. Lahko noč, čau, čau.